Pozdrav, jaz sem Luka, producent, član zasedbe Meter. Tukaj smo v Savskem naselju in zdaj bomo naredili en sound kolaž. Prva plošča, ki sem jo najdel, ki sem jo pobral iz krejtov ven, je Marijana Vroblevska, nek polski jazz, Feelings se imenuje. Druga je Discoland, Chorus in Disco Company in pa Psihomodo Pop, Godina zmaja. V glasbo sem se začel ukvarjati, v bistvu nikoli nisem hodil v glasbeno šolo ali pa nekaj. Smo imeli pa tako, ko sem bil pred koncu osnovne šole, smo imeli nek tak gang, ko so boysi rapali, pa Dario, moj friend, je bil nakonektan s to FM Jam ekipo v Bosni in je od Cileta pa od Mace dobival bite. Pol smo se pa mi odločili v nekem momentu, ko pa če bi mi to sami malo probali. In smo začeli delati bite, prvo v Fruity Loopsu, pol nekaj v Riznu. Pol smo si pa naredili nek studio v mladinskem centru v Kamniku. In je to prerastalo pol do tega, da smo ratali kot nek band, Meter. Starto sem v bistvu ful sampliral nekih teh znanih 70s soul modelčkov, a la Herbie Hancock, Curtis Mayfield, Isaac Hayes. Tudi Marvin Gaye. Nisem se nič sekiral, koliko je to zaščiten, pa koliko se to sme pa ne sme. Meni je bilo samo važno, da se igram. Zdajle, v zadnje par mesecev mi je spet začel sedati malo ta West Coast hip-hop, recimo od Ramireza Plata, The Player's Manual, ful huda. Isto Bonesa ful poslušam. Poslušam Earth Gang, take stvari. Moj prvi gig je bil 2010 v mladinskem centru v Kotlovnici. Takrat sva z Darjetom furala dubstep. Rolam že skozi iz v bistvu traktor kontrol vinilov v povezavi s kompom pa z mikserjem. Zadnje čase pa so mene parkrat tudi vrtel na te CDJ-je. Mi je pa tako, vmes mi ful ni več pasal rolat, ker sem se zaciklil, ful sem rolil house-a. In pol so me v nekem momentu začeli bokirati sam na neke te house žurkice, da rolam vocal house, v bistvu mi pa to ful ni več pasal na nek način. Pol sem malo začel odbijati gige. Zdaj imam pa v bistvu v Mariboru neko ekipo, delamo te Nikola evente. Je pa tak elektro, indie dance, malo že tako zelo na robu alternative, no, ampak mi ful dogaja. Mislim, stvar, ki me je najbolj zaznamovala, je definitivno Meter kot band. Naredili smo že 3 albume, zdaj četrti še skupaj z Gregijom. Drugač pa, ne vem, ponosen sem tudi na to, da sem bil programski vodja eno leto v klubu K4. Ponosen sem na gledališke predstave, ki sem jih v glasbu. Delam tudi glasbo za movie trailerje. Zadnje čase se probam malo furavati v nek post-sound za short movie, tako podcaste, rihtam, bring to front. Take stvari, no. Ful nekih stvari delam, ampak v bistvu hočem, da vse v življenju, kar delam tako zato, da zaslužim pa, da se preživim, da je glasba. Pač grem z glavo skozi zid, kdaj je malo težko, ampak mi je bistveno, da delam to, kar imam res rad, pa kar mi je res všeč. Sit.
Lotil sem se tako, da sem v bistvu prvo preposlušal vse tri plošče, zraven sem si snemil sample, ki so mi bili zanimivi in sem si tiste ta boljše sem si še pobarval in pol na konc sem zbral sample iz Discoland Chorus & Disco Company plate in sem ga narezal, na grid sem ga postavil, da so vsi snare kliki tam, ko morajo biti, pol sem pa začel graditi na njega. To je to. To je današnji kolaž. Shoutout za vse beatmakerje, za Ura zdaj.